Pozdravljeni, hvala za udeležbo, za pozornost. Glede na to, da se bliža referendum o zakonu o malem delu, da gre za zelo aktualno vprašanje, smo se v Zboru za republiko odločili, da bomo dali v javnost izjavo o svojem stališču do te problematike. S tem področjem se je, oziroma s tem zakonom, se je nekoliko bolj intenzivno ukvarjal kolega dr. Matej Makarovič, zato bom na začetku kar njemu predal besedo, da predstavi stališče Zbora za republiko o zakonu o malem delu. Izvoli. Ja, hvala, prav lep pozdrav vsem, tudi z moje strani. V glavnem, mi danes v Sloveniji žal vsekako živimo v vzdušju neke precejšnje naveličenosti, vzdušju, ko se nekako ljudem zdi, da imajo vsega dovolj, dovolj vlade, dovolj politikov, dovolj čudnih zakonov, afer, tudi morda referendumov. No, dejstvo je seveda, da apatija ni rešitev iz te situacije, nič ne bo pomagali, če bodo ljudje nezadovoljstvo izražali tako, da ostanejo doma o referendumu. Mi verjamemo, da je pomembno, da volivke in volivci dejansko izrazijo svojo voljo, torej da pridejo na referendum, glasujejo tako, kot verjamejo, da je prav. Mi bi danes povedali nekaj o tem, kaj je po našem mnenju najbolj pravilna izbira. Mimo grede, ne, še to, slišimo pogosto očitke, da je referendumov preveč, da veliko stanejo. Res je, demokracija nekaj stane, ampak če so pa sprejete v politiki slabe rešitve, je pa lahko cena tega še toliko večja. No in ravno zakon o malem delu po naši oceni spada med take izrazito slabe rešitve, je primer zakona, ki namesto, da bi ljudem življenje olajševal, ga dejansko samo še bistveno otežuje. Dejansko se je žal sedanji vladi posrečil še en zakon, ki nekako hkrati škoduje skoraj vsem kategorijam prebivalstva. Prav gotovo je škodljiv za študente. Mi seveda smo prepričani, da sedanje stanje na področju študentskega dela je daleč od tega, kar bi si želeli, sigurno bi si želeli, da bi slovenski študenti rabili med študijem manj delati, da bi hitreje doštudirali, da bi hitreje prišli do zaposlitev, ki so kakovostne in ki prinašajo dodano vrednost. Ampak seveda, to je nekaj, kar se ne bo doseglo s pomočjo omejevanja, kar prinaša sedanja ideja zakona o malem delu, ampak predvsem s tem, da se odpira nove možnosti, da se preprečuje zlorabe, da se odpira neka boljša politika štipendij. Ne. Nič od tega seveda nam zakon o malem delu ne daje, ampak kvečemo, kot rečeno, študentom jemlje. Potem so tu zaposleni, ne, kljub temu, da zakon sicer postavlja omejitve glede tega, koliko malih delavcev lahko posamično podjetje zaposli. Pa vendar, ne, so ti deleži dovolj veliki, da lahko kar znaten delež sedaj zaposlenih, predvsem tistih z nižjimi kvalifikacijami, tistim, ki imajo že zdaj toliko nizke dohodke, ne, dejansko se spremeni v male delavce in seveda s tem izgubi pravice, ki imajo danes. Ne. Tudi za brezposelne po naši oceni predstavlja ta zakon predvsem grožno, da se jim zaposlitev samo še toliko bolj oddali, oziroma da se jim bo namesto redne zaposlitve nudilo neke male nadomestke, ki pa seveda ne morejo biti pravo nadomestilo za neko varno, trdno, kakovostno delovno razmerje. No, še posebej pa mogoče opozorilo na past, ki se tukaj lahko skriva za slovenske upokojence. Namreč pogosto se sliši, ne, da so upokojenci tisti, ki imajo tega nekak korist, ne, češ, da se jim odpre neka dodatna možnost za delo. Ampak tu je treba seveda opozoriti na to, da lahko malo delo zlahka postane opravičilo
za mizerno nizke pokojnine. Tukaj treba vedeti, seveda tudi, da upokojenci so raznih vrst. Ne? Zdaj, seveda, profesori, kot je Ivan Svetlik, ali pa kot so tudi tukaj prisotna s kolegom Virantom, bomo najbrž veselem delali do smrti, a ne? Nas to ne bo motlo. Medtem, ko nek, recimo, upokojenec, ki je pa predtem garal v neki tovarni, a ne, pravilo neka težka, naporna, uničujoča fizična dela, ne, pa najbrž ne bomo kakšnega hudega veselja, ne, da bi, recimo, tako kot gospod Svetlik, ne, naprimer, imel veselje delati tudi po upokojitvi v neki zelo veliki miri. Ne. Skratka, bilo bi zelo nevarno, ne, da malo delo postane potem lahko nek alibi, opravičilo za nizke penzije, če se bodo že upokojenci si z delom ustvarili preostanek, kar potrebujejo. In končno, ne, tu ne gre samo za problem posamičnih kategorij, tukaj tudi za odnose med njimi. Ne. Na nek način nas tukaj skrbi, da bi se lahko s tem novim zakonom tudi dejansko porušili neki solidarnostni odnosi med generacijami, ker se vzpostavi čisto po nepotrebnem neko novo rivalstvo, ne, ko se tako rekoč otroci sinovi hčere, vnukinje, dedki, babice, očetje in mame tako rekoč borijo za tako rekoč ista, ampak hkrati razmeroma skromno plačana dela. Ne. No in končno, ne, niti podjetniki, ne, predvsem mali podjetniki, obrtniki, s tem ne bodo pridobivali, ne bodo bolj zgubljali, še posebej, ko se bodo soočali v spopadu z birokracijo in dodatno birokratizacijo, ki jo ta zakon po naši oceni prinaša, ne, o čemer pa lahko prav gotovo, kot strokovnjak za to področje, več pove kolega dr. Virant. Hvala. Ja, sam bi izpostavil, ker je bil kolega Makarovič izčrpen, bi izpostavil samo ta vidik zakona o malem delu, torej birokratizacija. V času gospodarske krize, pa tudi sicer, v času, ko bi morala Slovenija delati na tem, da izboljšuje svoj konkurenčni položaj, da postaje čim bolj konkurenčna država, bi bilo treba birokratske ovire pospešeno odpravljati, zmanjševati birokracijo, poenostavljati postopke. To, kar se je intenzivno delalo v preteklih letih, recimo po letu 2000, še posebej po letu 2004, ko se je kupica postopkov na vseh področjih poenostavila in za državljane in za podjetja, od tega, če hočete, da nam ni treba več izpolnjevati dohodninskih napovedi, da je mogoče firmo ustanoviti na enem mestu in v eni uri in tako dalje. Vse to so bili ukrepi, ki so šli v smer poenostavljanja, debirokratizacije, poenostavljanja življenja za državljane in seveda poenostavljanja pogojev poslovanja za podjetja. Takšni zakoni, kot je zakon o malem delu, gredo natančno v kontrasmer, torej uvajajo nove birokratske postopke. Če primerjamo postopek študentskega dela po sedanji zakonodaji, je stvar zelo enostavna. Marsikaj je problematičnega pri ureditvi študentskega dela, s tem se strinjamo, ampak tisto, kar je pa dobro, je pa to, da je postopek zelo enostaven. Študent gre na agencijo, tam izda napotnico, gre z napotnico na firmo, opravi delo, firma izpolni napotnico, jo vrne na servis, ki odvede dajatve in plača oziroma založi honorar. Zelo enostavno. V novem zakonu je stvar birokratsko zelo, zelo zapletena. Od tega, da mora ta najprej tako tisti, ki dela, recimo študent, upokojenec, kdorkoli, kot firma, najprej izpolniti in podpisati napotnico, jo poslati na agencijo. Agencija potem opravi svoj upravni postopek, da preveri, ali eden in drugi izpolnjujeta pogoje. Namreč zakon določa celo vrsto pogojev, da se lahko malo delo upravlja. Na strani delodajalca in na strani delojemalca. Potem izda napotnico. Potem jo dobi mali delavec in jo podpiše. Potem jo dobi še delodajalec in jo še ta podpiše. Potem se napotnica vrne na agencijo, ki preveri, ali je pravilno predizpolnjena, jo potrdi in vnese v centralno evidenco. Potem podpisano napotnico agencija vrne na podjetje. Potem mali delavec prične z delom. Podjetje mora voditi evidenco
prihodkov, odhodkov in evidenco prisotnosti, potem mora, ko je delo upravljanja izpolnjuje napotnico vrniti agenciji, ta vnese podatke v centralno evidenco, podjetje potem izvede ločena nakazila, prijavi malega delavca v zavarovanje v dveh obrazcih, eden je na Zavodu za zdravstveno zavarovanje, drugi je na DURS-u, skratka cela vrsta komplikacij v postopkih popolnoma po nepotrebnem. Torej, eden od glavnih razlogov, zakaj nasprotujemo zakonu o malem delu, je nepotrebna dodatna birokratizacija v času, ko bi morali državo debirokratizirati. Glede tistih glavnih problemov, očitkov, ki jih imamo na račun današnje ureditve študentskega dela, predvsem je to zaslužkarstvo agencij oziroma servisov in pa zlorabe študentskega dela, te dve stvari bi bilo mogoče reševati na drug način. Zelo enostavno. Tako da bi bodi si zmanjšali prihodek študentskih servisov oziroma dajatev razdelili na, po drugem principu, dali več za štipendije, pa manj za študentske servise, že iz današnje dajatve in nobene ovire, nobenega problema za to. Kar se tiče zlorab, te se pa preprečuje z ustreznim inšpekcijskim nadzorom. Že danes bi lahko to delali. Ne? Tudi po novem zakonu bo lahko ravno tako prihajalo do zlorab in bo moral ravno tako inšpektor, oziroma bo morala inšpekcija preverjati. To bi lahko delala že danes. Torej, če strnem, če rezimiram, smo proti zakonu o malem delu, ker je škodljiv za praktično vse segmente družbe in ker stvari po nepotrebnem dodatno birokratizira, namesto da bi jih debirokratiziral. Hvala lepa za pozornost. Če ima daže kakšno vprašanje, mislim, da smo povedali vse. Hvala in srečno.